večer vsem skupaj lepo pozdravljeni. Najprej torej dolg za nazaj, podelitev priznanj, ki je izostala na našem oktobrskem kongresu v Novi Gorici. Priznanja za najboljše diplome v preteklem letu dobijo še tri študentke, kot slišim, sta z nami dve. Prva je Tina Razboršek iz Nove Gorice, pa je tako? Je tukaj? Ja, prosim, če prijete bližje. Priznanje slavističnega društva dobi za nalogo vpliv slovničnega števila na usvajanje pojma števila pri predšolskih otrocih. Naprej, čestitam. Še tako naprej. Ja, hvala. Za vas. Hvala. Pa zbornika, ne, iz slovističnega kongresa, pa še eno knjigo. Hvala. Če sem prav slišala, je druga Maja Šturm. Ja, lepo prosim. Iz Univerze na Primorskem, Kopra. Njena naloga je imela naslov Slovenci v Nadiških dolinah, čezmejno kulturno sodelovanje s Spodnjim Posočjem. Mentorica je bila Vesna Nikolič. Čestitam. Pozabila sem povedati, da sta bila mentorja pri prejšnji raziskovalki Tini Razboršek, Rok Žalcar in Franc Marušič. No, tretje kolegica Tatjana Caf, morda ni tukaj, ne? Pa vseeno se spodobi, da povemo, da prihaja iz Univerze v Mariboru, da je bila njena mentorica Mira Krajcivič in da je dobila priznanje za nalogo Elipsa in parenteza v izbranem parlamentarnem diskurzu. Če vas seveda zanima, in upam, da vas, objava je v zborniku, tako kot tudi preostalimi. Torej, čestitamo tudi kolegici, ki je odsotna, bo dobila pač po pošti. Par besed o današnjem srečanju. Zelo nas veseli, da ste se v okviru slavističnega društva Slovenije prvi izbrali tudi podiplomski študenti. Podiplomski imajo priložnost predstavljati svoja dela na kongresu, podiplomski pa doslej v taki obliki še ne. Zato je to toliko bolj spodbudno in upam, da bo postalo tradicionalno. Gre zahvala res naši organizatorki in voditeljici študentske sekcije Maruški Agriš. Tako da je aplavz. No, to je seveda priložnost, da predstavite svoja dela, svoje raziskovalne rezultate. Je pa tudi priložnost, da navežete medsebojne stike, da se spoznate tako delovno, kakor osebno. In seveda priložnost, da ta poznanstva izkoristite v smislu, da tudi kasneje, ko boste doštudirali in ko boste sodelovali pri različnih projektih, sodelujete. Povabite k sodelovanju svoje kolege z različnih inštitucij, ki se ukvarjajo s podobnimi vprašanji. Da torej mladi rod nekako presega, bi rekla, precej tradicionalni individualizem, tekmovalnost, včasih tudi spore v slovenistiki, ki stroko bolj hromijo, kakor pa so jo prid. In malo nas je,
Malo imamo raziskovalnih potencijalov. Malo tistih, ki se nam zdi vredno, da zares raziskujemo in ohranjamo te vsebine na tem prostoru. Zato je zelo važno, da stopimo skupaj, zdaj že imamo politično zgodino, ampak ne glede na to, in da pač rajši sodelujemo, kot se prepiramo in tekmujemo. In na ta način dokažemo, da so, bi rekli, mednarodna raziskovalna središča za slovenistične, pa tudi slavistične zadeve pri nas. Ne nekje v kakšnem virtualnem, imaginarnem, mednarodnem okolju. Središče tega mednarodnega okolja za te vrste vsebin smo pač mi. No, s tem bi jaz končala. Vse še enkrat lepo pozdravljam, vam čestitam in želim veliko uspehov še naprej. Hvala. Še v mojem imenu, sem Črnil Čimnik. Zdaj morda na kratko za začetek na eno dve besedi o sebi, torej nekako študijsko kilometrino na delovni filozofski fakulteti v Mariboru že od leta 2005. Do diplomski študij sem začel pred 4 leti, zdaj nekako nadaljujem na podiplomskem študiju. Mentor sem profesorice Jožice Čeh Štegar in sicer ukvarjam se predvsem z raziskovanjem podob tujega in drugačnega v literaturi. Danes pa en izsek tega raziskovanja in sicer podoba Romov v literaturi Janeza Trdina. Morda za začetek nekaj besed o sami aktualnosti raziskovalnega problema. Zdaj nekako literarne upodobitve Romov so padale smernice tudi Evropske unije, ki podarja torej pomen večkulturnosti, to je spoznavanje in sobivanje različnih kultur. Zdaj multikulturalizem je nekako tudi pomenilo številnih zahodnih evropskih politikov popadel, integracija priseljencev tudi skozi izobraževalni sistem, kar čima smo torej soočeni tudi učitelji sami v praksi, je če dalje bolj težavno, v nekaterih področjih tudi precej neuspešen. Vendar nekako moramo se sprijazniti, da je multikulturalizem neka danost in postanje, ki se mi pa ni moč izogniti. Zdaj zaradi demografskih težav, večine evropskih držav, je priseljevanje neizogibno in bo verjetno še bolj. Zdaj, po mnogih raziskavah so Romi etnična manjšina, ki je uvrščena na dno hierarhične strukture etnične stratifikacije. To pač pomeni, da so marginalna etnična skupina, ki jih zadevajo procesi diskriminacije in segregacije. V odnosih z večinskim prebivalstvom se veliko krat pojavljajo nesoglasja, ki pa pogosto krat torej prehajajo tudi v odprt konflikt, tudi zaradi vse večjega naseljevanja.
novejše metode za teorijo podnujejo različne poglede na razumevanje literature. Zdaj je eden od teh možnih pogledov, ki je teorijo razumemo kot teorijo, torej razumevanje literature kot teorijo literarnega diskurza. To pač pomeni, da se nam literarno besedilo pokaže pomen dinamičen odprt seg, tako kot pravi profesor Juba, razumemo literarno besedilo oziroma da opazujemo v areni življenja, tako pomeni, da ga primerjamo oziroma pogledamo tudi z drugimi diskurzi, recimo z zgodovinskim, pozorni smo na medbesedilnost in še kaj drugega. Zdaj, diskurs je pojem, ki je prisoten že nekako od srednje 20. stoletja oziroma predmet raziskav, zlasti Francozi so se s tem predvsej ukvarjali, se pravi Mihail Foucault in še to. Sicer nekako splošno velja, da so te teorije diskurza zelo interdisciplinarne, ki se povezujejo v spoznanju tako družboslovno-komunističnih disciplin, kot so recimo filozofija, lingvistika, sociologija, pa tudi zgodovina. Zdaj, tisto, kar je tudi predmet, nekako težišče mojega raziskovanja, je torej primarologija. Že v samem začetnem razvoju je bila torej sestavljena kot interdisciplinarna veda, njeno polje raziskovanja pa seveda literatura. Raziskuje podobe drugega v neki literaturi. Zdaj te podobe so lahko tako pozitivne kot negativne. Hkrati pa njeno literarno gradivo, zelo uporabno v drugih vedah, recimo v zgodovini, sociologiji. Ugotavlja pa predvsem torej stereotipne podobe posameznega naroda v določeni družnosti. Zdaj mi skuša pojasniti, sočasno pa temelja tudi z drugimi stereotipnimi podobami, se pravi drugih nog. Morda, tem dovolj. Zdaj, zakaj danes je to je avtor, ki ga nekako tekom študija morda bolj tako obrobno spoznamo, ni ravno v središču našega študijskega preučevanja. Je pa bil človek, ki je imel zelo razgibano življenje, zelo pestro. Veste, da je večino svojega življenja, kar 40 let, ki je živel na Dolenjskem, torej na terenu, tam, kjer so na vse zadnje informacije najbolj razumljike, kjer je tisti neposreden stik s prebivalci in značilnih življenjih in šeščin. Bil je precej samo svoj človek, prepoznal po svoji brezkompromisni patriotski drži, narodno pravilnem delovanju. Zdaj, zanimivo je morda to iz njegovega življenja, da je bil že pri 37 letih posilno pokojen, torej 11 let je služboval na Reki kot gimnazijski profesor geografije in zgodovine, vendar zaradi svojega političnega delovanja kar malo prisiljen torej upokojitev in torej se odločil za preselitev na Dolenjsko in tam tudi potem ostal svojega življenja. Zdaj, literarna dimenzija njegovih besedil je še dan danes predmet številnih razprav. Njegovih besedil se tako mešajo fikcija, folklora, miti, zgodovinska dejstva. In ravno ta mejni položaj Tadinovih besedil odpira vprašanja o sodobnem literarnem sistemu in njegovem odnosu z drugim sistemom. Razmerje med fikcijo in dejstvi je namreč zelo zapleteno, vendar so besedila privlačno, sodobno in tematsko. Torej tisto, kar je v teh besedilih najbolj izstopajoče, je ta živost besedila. Se pravi, prepletenost z anekdotami, zgodbami, ki jih je torej zapisoval material. Bil je izjemen opazovalec, kot je zapisal Cankar, drugi so pisali za narod, tudi napiše iz njega. Zadnje morda značilno tudi sorazmerno zelo pozno vstop v literarni sistem, tu mislim na objave v revijah in časopisih. Zdaj z urednikom Ljubljanskega zvona, se pravi,
raziskoval in potem 80. leta torej začel objavljati. To sodelovanje je trajalo približno 8 let, do leta 88. Potem so ga seveda morali trpnalo zaradi njegovega tako svobodomiselnega oziroma političnega nadzora, ki vsi potrebno odstraniti iz objavljena te revije, v tej reviji, oziroma časopiso in potem je nekako kar 15 let odmoknil, seveda vrš ta čas pisal, to je značilno stranine, da pisanje je bilo zapravo nekoli prenehal, kar se tiče pa objavljenega, je pa tudi nastal, se pravi od leta 88, pa tam nekje do 1905 in pa premor, torej življenje se pa nekaj življenje se pa tako da praktično do smrti je več čas pisal. Čeprav so ga pa pestile kar tudi zdravstvene države, predvsem putika, ki ga je večkrat prisilila k počitku in pa kožna bolezen, morda kot zanimivost, šele tik pred smrtjo se je dal slikati in fotografirati, tako da če ne bi bilo tega posnetka pravzaprav njegove podobe, tudi ta značilna njegova podoba šala, vidite ravno zaradi njegove bolezni. Ok, konkretno podoba mnogo, zdaj prisotne so pravzaprav v več njegovih delih, jaz sem izbral Cigane Brajniče, 16. in 26. versko bajko in pa pripoved iz zbirke bajke in povesti v Marjancih, Edini mož, Osnovni škol. In sicer podoba Romov v prijedanju tradinom literaturi se odraža kot kolektivni spomin predanje slovenske družbe, ki je pogosto ambivalentni. Se pravi, romski liki so pokazani v črno-beli podobi, predvsem moški literarni liki posegajo po slovenski znanje univerzitni in predstavljajo negativno podobo, tako značajskega kot moralnega vidika, na drugi strani